Občina Radenci šteje nekaj manj kot 5300 prebivalcev, ki bivajo v 22 naseljih. Delež mladih v občini je 17%, kar pomeni skoraj 900 mladih, ki se združujejo v različna interesna združenja. V Radencih mladi organizirano delujejo v mladinskem društvu Vrelec. Več kot 50-letno tradicijo ima srednja šola za gostinstvo in turizem, ki izobražuje večje število dijakov. Radenci so prepoznaven turistično-zdraviliški center, ki gradi svoj sloves na zdraviliške dejavnosti in množičnih dogodkih, kot je Maraton treh src. Mladinsko društvo Vrelec Radenci obstaja od leta 2009, torej letos je 5. obletnica društva, avgusta. Bomo tudi proslavili z koncerte. Ukvarjamo se večino z športnimi, organizacijo športnih prireditev pa koncertov. Vsako leto tudi imamo vsaj en koncert, ki gre v dobrodelnost. Primer lani ali predlani je zgorela hiša v Radencih strehe po zimi pred Božičem, 2 dni pred Božičem. Smo se dni zatem smo imeli koncert namenjen za družino. Letos smo se odločili, da gre to za osnovno šolo, za tiste, kjer si malice ne morejo plačevati sami, oziroma delno, kar smo mi sami pomagali. Imamo, kot sem že omenil, koncerte, športne prireditve, to je cilj. Največji cilj pa je seveda obnoviti minigolf, ki je zapuščen že 20 let. In kako vam uspeva? Ja, zaenkrat smo še pri predračunu in številka je še za nas malo previska, tako da še ne vemo, če bomo to letos lahko. Je pa cilj čim hitreje, ker je bil pomemben del parka nekoč. Še jaz tudi bila mali sem z babico tudi, babica vozila na golf, tako da spomini so lepe. To se še bolje trudimo, ko smo vsi mladi. Upajmo, kako bo. Trenutno imamo prijavljenih članov nekje 80. To so večinoma, vsaj 75 je iz Radenec. Zdaj okoliška mladina, to bo Kapela in ostali vrhi. Samo eno par, tu je veliko mladine, ki bi se lahko bolje, ki bi tudi mogoče tam lahko se več naredilo. Drugače pa v Radenci je kar super odziv. Predvsem, da imamo kakšne dogodke, se mladina zove in pride na dogodek. Tudi mogoče kateri, ki ga ne vidiš, ki ga samo vidiš recimo na en dogodek ali pa na 2 na leto. Tako je dobro, lahko bo še bilo boljše. Kaj mogoče v prihodnosti, kaj načrtujete? Kot sem že omenil, obnovitev golfa, to je glavni cilj prihodnosti, pa tudi s tem, da teren športa, ki ga imamo v Radenci, ki je letos od 1. do 5. je sicer 5 dni, da bo drugo leto vsaj 7 dni in da bodo koncerti vsaj 3 dni trajali. Tako da je, kar se v Radenci ne da samo en dan, tista radenska noč, kar tudi nekaj za športno, nekaj mladino da od sebe, od najmlajših pa do najstarejših. Pogrešate mogoče kaj? Potrebovali bi zagotovo prostore, trenutno imamo prostore prijavljene v gostinskem lokalu, kjer se mladina največ zadržuje. Hvala Bogu, da je tam zelo prijazen gospod lastnik, ki nam to vse pušča. Seveda bi nam prav prišli prostori, pa tudi odziv starejših na mladino se je že začel spreminjati. Tako upamo, da tudi oni videli, da ni vseeno. Za starejšimi razen preditev, ki tudi potem glasba je namenjena za starejše, drugače pa se največ pa delamo seveda z otroci. Ko se že imamo tudi en šport, imamo varstvo otrok, dobijo hrano, dobijo pijačo, se zabavajo. Vsak se lahko poizkusi v katerem koli športu. Od slacklinea, nogomet, košarka, rokomet, badminton, ping-pong, ročni nogomet, letos je tudi nogomet na milnici. In probamo jih nekako spodbuditi k športu, k rekreaciji, da niso samo za računalnikom. So to dejavnosti, ki jih tudi drugače izvajate v okviru društva? Ne, smo se pa imeli, da bi pomagali oziroma
da bi davali otrokom inštrukcije za osnovne šolce, ker so za to potrebni. Imamo kar nekaj šolanih članov, tako da bi lahko komod pomagali. Če zaenkrat še ni nič. S čim se ukvarjate v prostem času? Z odbojko, ki je na novo ustanovljen klub, primeren za vse generacije. Hodite na kakšna tekmovanja? Ja, tudi v 3. ligo po celi Sloveniji. Občasno z igranjem tenisa, pač bolj kot hobi, pa pač druženje z prijatelji, pa veče kakšne obiske, kakih prireditev ali pa časa takega koncertu, časa podobnega. Mi pa ponovadi gremo vse na šolsko igrišče, pa igramo nogomet ali pa odbojko. Zdaj so nam naredili senco, pa klopi nove, pa reflektor, tako da smo še lahko večer igrali. Sami, ne v okviru kakšnega društva? Sami, kaj gremo. Nasplošno, kako imate občutek, kako je poskrbljeno za mlade v Radencih? Kako bi naj rekel, bolj Bogu je, ne bi kaj preveč dosti na izbiro, ko bi lahko se s čim ukvarjali. Lahko bi imeli tudi kakšen mladinski center, ko bi se družili tam skupaj. Jaz bom se z mnenjem priključila žani. Jaz tudi mislim, da je bolj Bogu to poskrbljeno za nas. Razen to društvo, mladinsko društvo Vrelec, ki je v Radencih, to še edino, ki nekako drži vse to skupaj gor, pa organizirajo pač razne prireditve, pa to, pa tudi v okviru športnih aktivnosti, drugo pa mislim, da nič kaj takega. Kaj pa je tisto, kar mladi pogrešate v Radencih? Ja, naprimer letni bazen, to najbolj, pa golf igrišče v parki. Za letni bazen bi resno lahko poskrbeli, ker je pač obisk bil ful veliki, ko je bilo to odprto, pa ko je obratovalo vse skupaj. Zdaj pa pač, kako je zapuščeno, se vidi, da tudi dosti manj mladih pač se ukvarja s čimkoli oziroma se pač ne druži več toliko, pa Ja, jaz tudi najbolj pogrešam letni bazen, ko se še spomnim, da sem mali bil, ko smo večkrat šli z družino tam. Zdaj pa ne ga več nič, pa moramo iti kam Moravce ali pa kam dole, ali pa v Banovce, ko se lahko gremo kopati. V rodilni pa je bolj za starejše osebe. Hodite mogoče v katere druge občine se zabavati ali pa se ukvarjati z drugimi dejavnostmi? Največkrat gremo v Ljutomer, v diskoteko Oxygen, ali pa na Polanske dneve, pa Soboške dneve, pa tako. Vse okoli. Tudi v Ljutomer občasno, najbolj pa mislim, ko Murska Sobota, še nekako največ ponuja tu okoli. Tudi gremo pač v diskoteke ali pa, ne vem, če so kakšne prireditve, kakšne koncerti na prostem, se tudi udeležimo. V Radencih pa tega pač nažalost nimamo. Ja, pa še v druge občine hodimo, pač bi se lahko v Radencih organiziral kakšen kickboks, tajski boks, to je borilne veščine, kakšni drugi športi, kot so naprimer v Murski Soboti, v Ljutomeru. Pa večinoma to pogrešamo v diskoteku tudi. Prihodnost mladih. Kaj se kaj dogaja? Je zadosti poskrbljeno za mlade? Kaj mogoče primanjkuje? Ja, delovna mesta, ne, malo je premalo. Tujino, ne, tisto teh naših krajev, ne, dosti gre, Avstrija, Nemčija, tu ne tako daleč, ne, tako, ja, dosti gre, tu v tujino, ne, tu je naša rešitev praktično, ne. Kaj pa je mogoče zanimivo za mlade pri nas, v našem okolju? Tako, da smo nekako še nezazidani, da smo še prosti, da še imamo naravo, da smo ne smo še zazidani dolno. Da še lahko tudi, da pridejo turiste, ko še lahko nekaj vidijo, nekaj še imajo od narave. Ne. Delež občinskega proračuna je težko zdaj opredeliti točno, koliko je procenti namenjeno za delovanje mladih, vendar podatki, ki se jim pred kratkim dobo smo letošnje leto namenili 6659 evrov za delovanje mladih. To je za njihovo delo društva, pa za njihovo organizacijo raznih prireditev, ki je v Radencih kar nekaj, tako da lahko pohvalim, ko so mladi zelo aktivni.
Zadnja prireditev, taka odmevna, je bila Radenska noč in predtem so že imeli trodnevno organizirano nastopanje raznih športnih ekip, odbojke, košarke in tako naprej, tako da so se skozi cel dan te 3 dni dogajali razni dogodki. Oni se aktivno vključujejo v delo turističnih društev, v delo starih kulturnih društev, ki so na področju Radenc približno 70 različnih društev v Radenski občini deluje, v vseh teh društvih pa so tudi mladi vključeni. Je pa res nimamo posebej, da bi prostori, ki bi bili samo namenjeni za mlade, ampak imajo možnost koristiti prostor, ki ga imamo najetega na kmetijsko zadrugo in ga tudi občasno koristijo za kakšne sestanke. Pa obenem moram pohvaliti sodelovanje z družbo Erinox, kjer jim tudi namenjajo prostore, ki jih lahko oni koristijo za svoje dejavnosti. Tako da zaradi tega večjega pomanjkanja ni. To je problem v vseh teh manjših občinah, ko mladi odhajajo na študij v večje sredine od Maribora, Ljubljane, tako da ti kontakti niso takšni, kot bi morali biti, vendar mladi se pač probajo, koliko uspejo se angažirati, da pač sodelujejo zraven pri raznih prireditvah, pri raznih dejavnosti, ki jih pač v občini upravljamo. Konkretno smo imeli pred 3 tedni občinski praznik in takrat smo imeli celodnevno dogajanje v parku in tu so bili številni mladi za svojimi dejavnostmi prisotni. Največ, kar se mladi ukvarjajo, kar se vključujejo, je pa prek športne aktivnosti. Konkretno je ravno v kmetijstvo ta postavka, da Ministrstvo za kmetijstvo razpisuje posebne razpise oziroma sredstva daje za pomoč mladim prevzemnikom na kmetijah. Do zdaj, pred par letmi je bilo tudi, da so lahko starejši, ki so predali kmetije, so tudi upokojili oziroma so dobili določeno rento. To rento so ukinili, kar je mislim škoda, zato ker tudi to je pospešilo prenos kmetij na mlade prevzemnike, zato ker se nam je do zdaj stalno dogajalo to, da so mladi, ko niso pač dobili možnosti prevzema, starejši so držali zemljo do konca, mladi pa so pač zapustili kmetijo. Na račun tega so številne kmetije propadle oziroma so bile prodane, tako da so druge kmetije pa so narasle. So pa številni primeri v naši občini tudi, ko so mladi prevzeli kmetije in dobro gospodarijo naprej. Na kmetijah z ozirom na to, ker Ministrstvo za kmetijstvo razpisuje sredstva, sicer so to evropska sredstva, za mlade prevzemnike. Prvič mladi prevzemniki dobijo enkratno pomoč ob prevzemu kmetije, na drugi strani pa so razpisi na kmetijskem ministrstvu ugodnejši za mlade prevzemnike kot za ostale. Tako da tudi zaradi tega se marsikatera kmetija odloči, da preda kmetijo mlademu prevzemniku. Dočim na ostalem gospodarskem področju pa je manj takšnih primerov, bi pa verjetno tudi umestno bilo razmisliti, da bi podobne razpise kot kmetijsko ministrstvo dela tudi na ostalih področjih napravili, da bi mladi prevzemali obrtne podjetniške podjetja, ki so na našem koncu, ker je večje število manjših. Nima pa podatkov za nastajanje novih podjetij, kjer bi si mladi sami organizirali nastajanje teh novih podjetij. Imamo razpis, vsakoletni razpis, kjer pač podjetnikom pomagamo na podlagi njihovih prijav in sigurno po tem točkovanju imajo tudi mladi prednost, večje število točk dobijo na tem razpisu, tako da so pozvani bili vsi preko razpisov, da lahko sodelujejo. Območje Prlekije ima odlične pogoje za poljedelstvo. Ena izmed osrednjih dejavnosti prebivalcev je kmetovanje na večjih in manjših kmetijah. Priložnost mladih je gotovo tudi v obdelovanju prvovrstnih kmetijskih površin, katere so predtem že obdelovali njihovi starši. Država ponuja subvencije za mlade prevzemnike kmetij, kar velja izkoristiti in si tudi tako zagotoviti varno prihodnost. Ostareli lastniki kmetij včasih oklevajo in ne želijo prepustiti lastništva kmetij mladim, ki bi bili pripravljeni prevzeti vajeti in nadaljevati družinsko tradicijo. Priložnost za mlade, da ostanejo in ustvarjajo v domačem okolju, je v takih primerih otežena že v samem začetku.